Dejan kot res en izmed boljših umetnikov danes tukaj na tu konvenciji. Kakšna se tebi zdi kultura tetoviranja danes v Sloveniji? Pa mislim, da smo vsi dokaj napredovali zaradi teh obiskov na konvencijah. Vidimo dosti novosti drugih artistov, delo drugih artistov. Tako da vem in upam, da bomo še bolj napredovali in bomo v svetu tudi znani kot Slovenci dobri tetoverje. Obstajajo pri nas zbiratelji tatujev? Pa mislim, da so, ja. Kar nekaj strank sem že imel, da se vedno znova in znova vračajo. Kakšno je sodelovanje med slovenskimi tetovatorji? Mi, ki smo tukaj, smo prijatelji. to je glavno. Glavno, ja. Razumem se skoraj vsemi, ne, družimo se, povemo se, kakšne novosti glede tetoviranja, pa ne. Hvala, Dejan. Komad je noro lep. Hvala.